Trta je odlično prepomladila zimo, to lahko vidimo po tem podrastju, torej že kar tradicionalno travniško rastje z cveticami kot so mak, plavica in vajenščica in vse skupaj. To je bilo posejano konec meseca oktobra, dejansko je ozelenelo, tako da nekega občutka zime ni bilo. Trta je dobro prestala ta čas, bojimo pa se, ne, če bo zgodba vegetacije krenila tudi nekoliko bolj zgodaj, vsi pa vemo, da sami pri sebi nismo glede pozebe mirni tam do zadnjih dni aprila, prvih dni meseca maja in takrat se lahko marsikaj, kar se ni zgodilo prej, maščuje in nam pokvari načrte za prihodnost.